прошло, коли мені біло ту, ще топло сонце, а то не доволь. Все, кер се легко урісничи, какор під персто листя, падо мою длан, а то ще не доволь. Не добро, не зло, все не згубило в нечимерності, все ізгоріла луч, а то ще не доволь. Življenja barna perut me skriva, hrani, pestuje. Vem, srečo imam, a to ni dovolj. Niso žgano liste, niso zlomene veje, je kristalno jasen dan, a to ni dovolj. Najnasrečanje so brake. Takrat, premalo krat, sva sama na vsem svetu. Bolj drzen in krhkejši od ptice vstopaš. Vrtoglava prikaza, ki me jemlje, med deževni mokrem bezbom. Prihajaš vama to do kosti klenega sveta ogledala. Črnina noči se milostno spušča, pada proti vratom oltarja, ki so se odprla, iz temine počasi zasijalo tvoje voljno, golo, zlikneno telo.
jutra se prebudim in rečem, bodi blagoslovljen. Vem, kako drzen in neprimeren je moj blagoslov. Zaspal si v trenutku, tvoje zaprte veke v univerzalni modrini, španski bezek na mizi napet vzravnan, se dotaknem tvoje kože mirne, tvoje tople roke, veke modre. Reke pozirajo iz kristalnih rež, za zadimljenimi gorami, oceani, rjoveči. Držal si kristalno kroglo na njih, na svojem prostoru mirno speč. In, o moj Bog, pripadajoč samo meni. Si se nekrat prebudil in preobrazil jezike, ki jih ljudje govorijo, mislijo. Nagovarjam te odločno in z vsem telesom. Ti postaješ kot novo občutenje, kaj pomeni biti kralj. In kar najkrat, kakor v transu se je vse spremenilo. Celo nepomembne izrabljene stvari so se spojile med nama. Trdna voda, ki naj ovaruje, povezuje in odnaša, ne znamo kam. Utrivit čudovitega mesta. Pod najnimi nogami so se razraščale trave, so ptice sledile najnim stopinjam, so ribe priplavale na obrežje reke. Nebo je bilo odprto za najne oči. Za nama je capljala najna usoda, kot norec, z britvijo v rokah. Zaboravljamo je. Jedan
jedan u beskraj. Udara sat, udara ruka, udara kamen. U tuđost tela. Thank you.